Predstavniki gospodarstva in pa vlade v tako imenovani štabni skupini so opravili veliko delo. No, kljub temu, da je Evropa postavila nekatere smernice, ki niso povsem logične in ustvarja nekatere nejasnosti, še vedno je veseli pripravljenost in zagotovilo predsednika vlade, da bodo še dodatne pripombe in pa nejasnosti, ki so bile danes izpostavljene v Bruslju strani predsednika vlade, seveda še naprej izpostavljene in da bodo prinesle gospodarstvu tako potrebno stabilnost, da bo lahko vsaj za prihodnje leto bolje načrtovala in pa sigurnostjo postavljala nekatere okvirje poslovanja, ki so tako manjkali v tem obdobju. Danes smo razčistili kar nekaj stvari okrog definiranja tako imenovanega modela ali pa koridorja, ki bo podjetjem, različnim podjetjem, tako mikropodjetjem, malim podjetjem, srednjim pa tudi velikim in energetsko intenzivnim podjetjem omogočal neko stabilno poslovanje v prihodnjem obdobju. Čeprav je še ta trenutek ne povsem jasna zgornja meja, po kateri bodo dobavitelji, tako domači kot tuji, postavljali svoje ponudbe za prihodnje obdobje in seveda od katere je v mnogočem odvisna tudi povprečna cena, s katero lahko podjetje računajo, pa verjamemo zagotovilu predsednika vlade, da bo z zakonom, ki je predviden, da bo nekje sredi decembra prišel v parlament, je bil v državnem zboru tudi potrjen, da bo ta cena, ki se bo nekje orientirala po nemški borzi, da bo ta cena seveda pol prinesla tako potrebno stabilnost in pa jasnost glede tega, s kakšno ceno električne energije lahko računamo. Po zagotovilu predsednika je tudi pri plinu lahko zaračunati za nek podoben model, verjetno ne more biti prav enak. In seveda v prihodnjem tednu tudi z predlogom, prvim predlogom zakona o čakanju na delo in pa skrajšanem delovnem času, ki je ob teh vprašanjih nejasnosti do danes zvezi z ceno elektrike prav tako izrednega pomena in prav tako važen kot cena elektrike in pa plina v bodoče.